Živijo, danes po modelu je nekaj pri etiki, nekaj malo razložim, zbino o družstvih, o strankah, o volitvah. To je nekaj malega, rešite v, v samostalnem delovnem tisku in to je to. No, pa začnimo. Ljudje živimo v različnih skupnostih in se povezujemo na različne načine. No, in, en, Eno najbolj množičnih družstev e, so planinska družstva v Sloveniji, tudi malo imate v ozadju, mislim, da je to največje planinsko družstvo v Sloveniji, tudi nekaj družstva Matice in Ljubljana. To so seveda združenja ljudi, ki imajo skupne interese, v tem primeru, torej planinci, ki si želijo planinskih izletov in družanja. No, malo drugačne stopnje so pa politične stranke. Urejanje družbenih razmer, odločanje o tem, s pomočjo države in njenih organov, kot temu pravimo, politika, malo zapl Grehčina, se sliši. Globlina gre za to, da se ljudje lahko združujejo tudi glede na, na politične interese in lahko ustanovijo politično stranko, če imajo seveda skupne cilje. Od no, stranko lahko ustanovi najmanj 200. Polnoletnih državljanov, torej za enkrat, više ne, in ti podpišajo izjavo o ustanovitvi stranke, in v stranko, seveda, se registrirajo, to pomeni, da se jo nekje uradno zabeleži. Oni morajo imeti svoj program, torej ga morajo sprijeti, in seveda, cilj, kaj si želijo, ne? kaj bi radi spremenili, oziroma dosegli. Stranke bi morale delovati na podlagi demokratičnega odločanja. To pomeni. Da ne gre za neko samo voljo enega ali določenega manjše skupine ljudi, in naloga stranke je, da predlaga kandidate na volitvah a, za poslance, za predsednika države, za župana, za občinski svet. In na meni stranke je, da prepriča voljivce, torej tiste, ki grejo glasovati, ne, da jim da podporo in da s tem pridejo na oblast. Tem, da se potem lahko kaj spremenijo, zelo da dosežejo to, kar so si zadali v program. Stranke, seveda, skušajo na različne načine nagovarjati volivce, da bi dobili njihove glasove, in te glasove potem strankam omogočajo, da dobijo poslanska mesta v državnem zboru ali pa v lokalni skupnosti, torej v občinskem svetu. Zdaj veliko krat se uporablja v politiki izraz. Levica ali desnica to sicer izvira iz časa francoske revolucije, kjer so podporniki kralja sedeli na njegovi desni, tisti, ki so bili pa za revolucijo in spremembe, so sedeli pa na levi. In to se je kasneje začelo povezovati z konzervativnostjo na desnici in liberalnostjo na levici. Danes se seveda začne. Vse bolj je uporabljal tudi izraz politična sredina, to je tista skupina, ki naj bi povezovala a, levi in desni del a, politike, odkiaľ so pa pri tem uspešni, pa je spet odvisno. Odkiaľ je v tem uspešnem delu na Zvensku, imate nekaj vaj. A, Lahko seveda rešite vse na straneh od 16 do 18, drugače vas pa jaz prosim, da rešite vsaj tretjo na strani 17 in četrto na strani 18. To je to, želim vam lep dan.